Lep dober večer vam želim, moje ime je Lili Sorum in danes si bomo pogledali, kaj nam prinaša mesec julij, da bomo ga kar malo prehiteli. Torej, juni smo povedali, da je bil čas ljubezni do sebe. Materinstva, da je bila plodna energija okrog nas, čustvena energija in tudi sicer mislim, da je bilo to kar opaziti. Da smo bili mogoče na momente malo bolj razdražljivi, mogoče celo malo bolj ranljivi. Vmes je bil celo mrk, marsikaj se tudi z astrološkega vidika dogajalo. Julij pa prinaša malo bolj resnobno energijo. In pravzaprav znotraj leta 2021 je to edini mesec, ko bomo malo bolj resno jemali stvari. Ali pa pogledali malo bolj globoko v svojo notranjost. Število 7 povezujemo z osebnostno rastjo, z duhovno rastjo, povezujemo z učenjem, z analiziranjem, tudi s perfekcionizmom, z ezoteriko, z nerazdružljivim in po drugi strani tudi s strokovnostjo in suverenostjo. Torej, jaz tako rada postavljam vprašanje vam v teh mojih oddajah, me najprej zanima. Kje bi pa vi rekli, da ste najmočnejši v življenju? Kje ste najbolj suvereni? Najbolj prepričani vase, najbolj samozavestni? Točno veste, da to pa rasturate, če lahko kar po domače povem. In kje ste majhen preplašen deček ali deklica, ki ne verjamete vase? Oba ekstrema seveda bosta letos nekako prihajala toliko bolj na plano, kajti smo vendarle v letu ekstremov, v letu nihanja, v letu sprememb, kaj vse prinašajo, zakaj prinašajo, kaj glede na vaše število življenjske poti pomenijo, pa vabljeni, da se pogledate v naši prejšnji oddaji, najdete jo na YouTube. Torej, julij bo čas prepoznavanja sebe. V prvi vrsti, kar ti izzivi. Kar ti situacije, kar ti občutki, kar ti načini razmišljanja, čustvovanja, delovanja prinašajo, pa je spodbudo, da smo bolj odločni zase in do sebe. To je pravzaprav nadaljevanje energije meseca junija, ko smo prepoznavali, kaj je za nas dobro, kaj vse bi ljubezen do nas, za nas naredila. Torej, julij bo pa zdaj hotel to nekako spraviti v teorijo, se pravi nek preblisk, neka želja, nek občutek, neko čustvo, neka reakcija, bo zdaj po svoje lahko dobila svoj epilog, svoj smisel. Marsikateri aha moment nas čaka julija. Torej, marsikaj bomo razumeli za nazaj, marsikaj bomo dojeli za nazaj, marsikaj bomo zelo drugače doživljali za nazaj. Smo po, v sredi poletja, vroče je, tudi zunaj se stvari spreminjajo, tudi mi si želimo malo več sence in ohladitve od vsega tega, kar se dogaja. Kako si jo boste sami pričarali? Kako boste sami pričarali več trenutkov umirjenosti, miru, časa zase v tem turbulentnem letu? Kajti prav nihče drug ne bo tega storil za vas. In v teh občutkih umirjenosti, odmika, časa zase, tihega časa zase, boste srečali sebe. V prejšnji oddaji sem rekla, vsako učenje zahteva svoj mir, svoj čas, svoj prostor. V prejšnji oddaji sem rekla, verjetno z učbenikom matematike ne gremo v diskača in tam ne žuramo, medtem ko se učimo. In v življenju je isto. Če se ne boste vzeli časa za sebe, kako boste sebe spoznali? Kako boste pravzaprav vi potem prepoznali, česa si vi želite in to znali razlikovati od pričakovanj, katerih ste bili deležni, žel, katerih ste bili deležni? Kako boste prepoznali svoje poslanstvo, če živite življenje nekoga drugega? Ali življenje pričakovanja družbe, okolja, partnerja, staršev, kogarkoli že? Julij nas bo vse spodbudil, da se posvečamo več sebi, svoji duhovni plati, svoji duhovni poti, svojemu poslanstvu. Julij nas bo spodbujal, da smo radovedni in življenje bo zato nam vedno znova rekla, a, ne pa ne. To pa že ne, a misliš, no, daj probi. Torej, življenje nas bo izzivalo. Izzivalo nas bo v temu, da bo videlo iz naših odzivov, ali mislimo resno, ali smo v nečem suvereni. Torej, če govorite tu jezik in točno veste, da se reče good morning, dobro jutro, ne glede na to, da bo nekdo drug nazaj rekel, ah ne, ti nimaš pojma, to se pa reče good evening. A se boste kregali, ali boste v svoji notranjosti mirni, ker boste vedeli, da imate prav.
odziva sta lahko zelo različna. Lahko gremo v neko dokazovanje, lahko potem tako pritegnemo ven, ne vem, Google Translate, lahko pritegnemo ven slovnice, slovarje in gremo v vojno. In bomo zdaj dokazali, da imamo mi prav. Ali bomo preprosto v svojem miru, ker vemo, da se to tako reče in pravzaprav vemo, da življenje ni borba. Kdo ima prav, kaj ima prav. In tukaj sem vzela zelo splošen primer, ampak če pogledamo v zadnjih letih, koliko je krega. Sploh več ne izmenjavamo mnenj, sploh se več ne pogovarjamo, redko kdaj gremo v dialog, redko kdaj nas nekdo vpraša, a ti pa tako misliš, zakaj tako misliš? Redko kdo priznava drugačno mnenje kot zgolj drugačno mnenje. Takoj se krešajo mnenja, takoj se kregamo, se boš cepil, se ne boš cepil, je nevarno, ni nevarno, kaj je kdo kje prebral. In pravzaprav se kregamo vsem, sploh niti ne samo v najbolj aktualnih dogodkih, ampak sploh več ni zadeve, v kateri mogoče se ne iskrijo naša mnenja. Ker ne bi bilo veliko bolje, če bi z isto to gorečnostjo pravzaprav raziskovali sebe. In raziskovali, kdo smo mi, kaj nas osrečuje in kaj naše poslanstvo, kaj bistvo nas. Za tiste, ki bi morda radi točno to pogledali, pri meni na spletni strani je ena krajša analiza, ki se reče prav, kaj je vaše poslanstvo, je samo 8 evrov za tista prvi firbet za dosti, da spok dobite občutek, kaj je to numerologija. Predvsem pa nam bo Juli pomagal ozavestiti, ali svoje poslanstvo živimo ali ne. Veliko vas pride k meni ravno s tem vprašanjem namreč. Kaj je moje poslanstvo? Čutim, da ne živim sebe, čutim, da ne dosegam svojega potenciala. V teh časih to ni nič nenavadnega. To ne pomeni, da ste se vi zgubili, pač letošnje leto je takšno. Julija pa nas bodo energije spodbujale, da raziskujemo, kaj je tisto, kar za nas je pravično in prav. In kaj ne. Število 7 simbolizira tudi spoštovanje, tudi korektnost, tudi integriteto in ta bo v teh časih in je že bila kako zelo testirana. Torej pogledajte malo za nazaj, ali ste v svoji integriteti, ali se obračate po vetru, morda se tega niti ne zavedate, malo poprašajte svoje prijatelje, če imate takšni prijatelji, ki vam bodo po prvici odgovorili tudi kaj takega, kar vam ni všeč. Torej Juli bo mesec, v katerem nam bo življenje odgovarjalo tudi kaj takšnega, kar nam ni všeč. Ker ni nujno, da bo slabo, to zdaj ne pomeni, da se nam obeta nekaj groznega, slabega, neke težke preizkušnje. Pomeni, da predvsem si vzemite čas zase, pa če je to na plaži, pa na plaži. Ko plavate, more je vendarle tako zelo zdravilno, se povezujte s seboj, se povezujte s soncem. Če greste v hribe, se povezujte z drevesi. Vsa stara ljudstva so hodila v naravo se povezovati. Samo mi moderni, ki mislimo, kako zelo smo pametni in sposobni in smo seveda planet v veliki meri, ki s tem tudi uničili, menimo, da imamo vedno prav. Pa temu ni vedno tako, niti to ni bistvo življenja. Ni bistvo življenja imeti vedno prav, ni bistvo življenja vedno dokazati, da imamo prav, bistvo življenja, da se učimo, da se spreminjamo, da sami rastemo. In tako tudi drugi. Ob koncu bi rekla še, Julij simbolizira tudi razstrupljanje, razčiščevanje, torej, ko govorimo o teh poletnih mesecih, nam običajno itak pa še bolj lahka hrana, pijemo več tekočine, delajte tudi na svojem fizičnem telesu, predvsem pa tudi na svojem lastnem umu. Torej, zdaj ni čas za negativne misli, zdaj ni čas za jezo, zdaj ni čas za upravljanje, za tračanje, za škodoželjnost, za škandaloznost. Zdaj je čas, da se predvsem obrnete vase. In iščete svoje globine in svoj lasten občutek miru, občutek pripadnosti, občutek suverenosti. To je največje darilo, ki vam ga lahko Julij podari, kdo ste vi, zakaj ste vi, kaj je vaše poslanstvo. Zdaj bomo pogledali še, kaj vas v mesecu juliju in v tem tednu čaka in vam prinašajo energije. Torej, najprej dajte sešteti svoj rojstni datum do ene same cifre, tako boste izračunali število življenjske poti, formula imate tudi zdaj že na zaslonu. Pomagate si lahko s prsti, z mobiteli, pa verjamem, da večina vas že točno ve, katera je vaše število življenjske poti. Torej, drage moje enke, v juliju se lahko zgodi, da se boste obešali na kakšne take podrobnosti, ki niso najbolj pomembne.
Po drugi strani boste pa dobili razumevanje na nekaj, kar je bilo prej vam skrito. Ne bom rekla, o čem skrito, bom pa rekla vam skrito. Velika verjetnost je, da ali morda nekih informacij še niste dobili, ali morda ste vi malo dozoreli, pa z bolj odraslimi, bolj zrelimi ali bolj izkušenimi očmi. Zdaj dojemate neke situacije, neke stvari iz preteklosti, predvsem mogoče tudi sebe. Torej, Julija, graditi svoj novi duhovni jaz. V tem tednu, ko pa energija v bistvu smo še vedno junija, prehajamo v julija, pa bi mogoče lahko opazili, da ste malo nemirni, mogoče bi lahko opazili, da vas kar nekako vleče nekam drugam, si želite malo več aktivnosti, malo več dogajanja, malo več akcije, malo več možnosti, se pravi, težje boste pri miru. Opazujte, kam vas vleče, ko se tako dogaja. Se pravi, kaj je tisto, kar pogrešate? Kaj ti dvomim, da pogrešate dopust, pogrešate občutek, ki ga imate na dopustu. Dvomim, da pogrešate, ne vem, pico, ampak verjetno občutek ali doživljanje ali dogodek druženja, karkoli že ob tej pici. Torej, opazujte sebe, kaj je tisto, kam vas v tem tednu dobesedno nekako takole kliče in se na prvi pogled zdi, da to v tem tednu še ne bo možno. Torej, tukaj pa je testirana vaša potrpežljivost, ki je včasih, krajša. Kajti ste oseba impulzov, ste oseba, ki rada hitro dosega svoje cilje. V mesecu juliju bo življenje rekla, zdaj pa čisto hitro, čisto vse ne bo šlo. Kar počasi in uživati v temu. Število življenjske poti 2. Pred vami je mesec, v katerem bi se lahko spremenil notri dvogovor. Je mesec, v katerem boste opazili, da morda izbirate drugačne besede v pogovoru sami s seboj in z drugimi. Morda boste opazili celo, to sicer morda malo bolj močneje v mesecu avgustu, da več ne dopustite ravno vsakemu, da je do vas nesramen, da nekako drugače postavljate svoje meje. Jaz bi rekla, da je pri temu zelo pomembno vlogo imel ravno mesec junij. Danes smo 28. torej, današnji datum predvsem spodbuja odločnost do sebe in za sebe na drugačen, nov, bolj samozavesten način. Torej, drage moje dvojkice, uporabite še preostanek današnjega dneva za kakšno dobro odločitev, na kakšen način boste postavili nekomu, ki ga dojemate kot avtoriteto ali morda se te osebe celo bojite. Torej, pred vami je mesec, v katerem bodo stvari, ki so se še nekoč nedavno tega zdele prezajetne, popolnoma nedosegljive, pojavile v drugačni obliki. Poiščite pot, predvsem pa, kar je najpomembneje, spremenite svoj način razmišljanja. Nič ni nedosegljivo. Mogoče traje malo dalj časa, mogoče se treba malo bolj potruditi. Mogoče boste na kakšno pot morali iti sami, kar vam sicer ne paše, ker imate radi družbo in povezovanje. Ampak ravno v tem, ko boste šli na pot sami, boste odkrili tam sebe. Zveni kičasto, ampak res je tako. Število življenjske poti 3. Veliko novih idej, veliko zamisli, veliko spodbude in pobude, kaj vse bi vi lahko spremenili bo v tem mesecu. Ne iti z glavo skozi zid, v smislu, da pa je treba zdaj vse doseči. Če spustimo otroka v trgovino z igračami, seveda bi to pa še to, pa še to, pa še to, pa še to. In občutek bo mogoče malo podoben temu, trgovini z igračami. Predvsem v vaši podzavesti je veliko igrač, je veliko želja, je veliko potreb hrepenenja. In v letošnjem letu na nek način dojemate, da pa res vse ni nemogoče. Julija, predvsem, ko ozaveščamo naše poslanstvo, ko ozaveščamo, zakaj smo tukaj, kaj je tisto, kar da mi darujemo svetu, se bo pokazalo, kako zelo ta vaša domišljija, zaradi katere ste včasih celo obsojani, da ste otroči, da ste neresni, da nobeden tako ne razmišlja, da pač svet je realen, vi pa očitno ne. Kako zelo je to dobrodošlo? Torej, ko boste v neki situaciji, ko boste bili okoli sebe turobni ljudi, brez ideje, brez domišljije, brez nekega dometa za napredek, za nekaj novega, za nekaj posebnega, se spomnite, kako zelo bogata je vaša domišljija. In poiščite potem, podobno kot bi za druge, poti za sebe, kajti velikokrat smo tako zelo inovativni. Ko gledamo drugo osebo v določeni situaciji, imamo ful idej, kako bi si lahko izpolnili želje, imamo ful idej, kako bi vse lahko dosegli za sebe včasih malo manj. Torej, drage trojkice, uporabite tudi zase. Število življenjske poti 4.
Julija se boste v redu počutili, štirke, zato bo mogoče malo krajša pri vas, se vam opravičujem. To je energija, ki bo malo bolj stabilna, malo bolj umirjena, lažje boste razmišljali, lažje se boste odločali, lažje se boste tudi premaknili naprej. Predvsem pa boste lažje prepoznavali tisto bistvo dogajanj zadnjih mesecev in tisto bistvo sebe, ki ste ga morda zanemarjali v zadnjih 4 do 5 letih. Torej, mesec julij bo vam prinesel obilo pogleda vase, obilo pogleda v to, kaj vas izpolnjuje. Veliko bo tudi aha trenutkov za vas, se pravi, vaš um bo imel cel žur, ampak kot rečeno, mesec julij bi za vas mogel biti končno malo bolj umirjen mesec, ko ne bo nekega hudega bombardiranja in impulzivnosti z vseh strani. Torej, drage moje štirke, uživajte v sedanki, uživajte v juliju, predvsem pa uživajte v sebi. Predvsem za vas velja, ker ste zelo povezani z naravo, pejte v naravo, sedite na zemlji, dotikajte se kamnov, hodite bosi, povezujte se sami s seboj. Drage petke, julija vas čakajo nova prepričanja, drugačni ljudje, drugačen način razmišljanja, ki bo vam tuj. Pa ne bo vam všeč po vsej verjetnosti. Torej, v mesecu juliju bodite zvedavi, bodite odprti, berite knjige, spoznavajte drugačen način razmišljanja, druge kulture, druge navade, drugačne nauke. Vse to, kar vas že itak zanima, ampak pojdite v globine in opazujte svoj odziv. Se pravi, ko berete v nekem načinu življenja na drugem koncu sveta, se vprašajte, ali bi vi lahko tako živeli. Predvsem se vprašajte, kje ne bi mogli živeti in zakaj. In potem v svojem danem lastnem okolju poiščite, ali je kaj tega prisotnega, karkoli ta občutek je, karkoli ta izziv je. V mesecu juliju je zelo možno, da boste ozavestili kakšen svoj vzorec, prepričanje, način delovanja, zaradi katera vi sebi govorite, da je z vami nekaj narobe, ker ste drugačni mogoče od nekoga drugega. Torej vsak izmed nas je rojen unikat, vsak izmed nas je rodil zato, da bo točno takšen, kot je, tudi ve. Torej tistim ljudem, ki to ni všeč, pa si bodo morda izbrali drugačno, bolj njim podobno družbo, kar velja tudi za vas. Vedno imamo možnost izbire. Število življenjske poti 6. Za vami je intenziven junij, za vami je mesec ljubezni do sebe, stopamo v julij, ki nam bo pomagal razumeti, kaj je naše poslanstvo. Za vas je to sigurno ta občutek domačnosti, prijateljstva. Vi ste izvrsten prijatelj, ko k vam pride nekdo pojamrat, to osebo objamete, razumete, ste sočutni. Zdaj pa ne biti mačehovski do sebe. To veliko krat poudarjam. V mesecu juliju se bo pokazalo točno kdaj, zakaj se je v vašem otroštvu ta vzorec oblikoval, kaj so bili tisti ključni trenutki, zaradi česar morda sebe vedno znova postavljate na drugo mesto, zakaj vedno postavljate vam ljube na prvo mesto, kar pravzaprav ni bistvo življenja. Julija boste razumeli zakaj, avgusta se bo ta energija nekako zbalansirala. Torej že danes 28. opazujte svoje misli, opazujte mogoče kakšne nenavadne prebliske današnjega dneva, ki vam bodo nekako prišepnili, kaj vse se vam obeta še avgusta, kajti takrat pa bo resnično pomemben mesec za vas, ko govorimo o temu, da se postavite na enakovredno mesto, se pravi, da končno zberete pogum in postavite določene meje, ki jih do sedaj še niste. Julija pa to prepoznavate, nekako izluščite ven iz tega vsakodnevnega vrveža. Število življenjske poti 7. Drage sedmice, julij bo super. Julij bo super z vidika, da boste končno imeli občutek, da spet slišite svojo dušo, pa svoje misli, pa neko frekvenco, vašo frekvenco in frekvenco, ki si jo želite imeti ob sebi. Torej, tale mesec bo mesec čiščenja, bo mesec prepoznavanja, bo mesec, bom rekla, tudi nihanja, bo tudi mesec, v katerem boste morda prezaktivni do sebe, mogoče tudi do drugih, mogoče tudi do sveta. Bo mesec, v katerem se vam bo marsikaj zdelo še toliko bolj krivično, bo pa tudi mesec učenja, duhovnega razvoja za vas še toliko bolj. Torej, kaj bi rekli, da je vaše poslanstvo? Predvsem spodbuda ljudi, da so boljši, kot so bili. Ja, seveda to pomeni, da včasih malo zatežite. Seveda to pomeni, da ste včasih kot inšpektor, ki takoj vidi tisto, kar ni v redu narejeno. Seveda to pomeni, da takoj zaznate laž. Torej, ne glede na to, da se bo morda marsikdo v vaši bližini pritoževal, vsi smo kdaj majhni otroci, ki se nočemo nekako, ki se hočemo izogniti obveznostim in odraslosti, ampak ravno to je vaše poslanstvo.
Pomembno pa je, da tako kot otroku včasih popustimo, se tudi vi naučite včasih popustiti sami sebi. To je bila lekcija meseca junija, ki jo zdaj zaključujemo. Stopate v mesec julij, ko se boste naučili veliko novega, dajte sami sebi potreben čas. Število življenjske poti 8. Počasi prihajamo v energije, ki so vam blizu, ki vas bodo podprle, ki vas bodo spodbudile, ampak niste pa še čisto tam. Torej, ste junija bili odprti dobremu do sebe. Ste junija postavljali sebe na enakovredno mesto? Ste si dovolili počitek? Ste si dovolili nekaj lepega? Ste bili malo romantični? Mesec julij bo malo, ta energija bo to malo testirala. Ali ste iskreni v temu, kar počnete? In predvsem, ali ste iskreni do sebe. S tem nočem povedati, da sami sebe slepite, nočem reči, da si lažete. Želim preprosto poudariti, da določeni občutki, določene prioritete se bodo spreminjale. Neke stvari, ki so vam še 2 mesece nazaj, 3 mesece nazaj pomenile veliko, mogoče zdaj ne bodo več. Določeni cilji, določene navade, določeni načini življenja, katerim ste posvečali veliko časa, bodo morda popustili. In po drugi strani, opazili boste, da se raje družite z ljudmi, ki ne jamrajo, z ljudmi, ki imajo, da temu rečemo, malo višjo vibracijo, z ljudmi, ki so podobno zagnani kot vi. Predvsem julija bo to očitno. Predvsem za vas, ki zelo hitro manifestirate, pomeni, da julija pazite, kaj jeste, da veliko pijete, da počivate in da ste v naravi. Da ste v naravi in da ste v naravi sami. Veliko energije je okrog vas, veliko misli bo, veliko šundra bo v glavi, bodo se pojavljale misli, s katerimi ne boste imeli pojma, kaj narediti. In, drage moje osmice, kar pustite jih pri miru. Vsaka misel, ki gre mimo nas, ni nujno uvid, ni nujno prerogba, je včasih resnično samo misel. Torej, ne vsaki misli dati preveč pomena, pomembno pa je, da v juliju prepoznavate, kaj je tisto, čemor pa zdaj, vi, v tem trenutku, oseba, ki ste, dajete prioriteto, pomen in pomembnost. In potem temu primerno tudi spremenite svoj vsakdan. Število življenjske poti 9 tudi za vas ne bo dolgočasen mesec, nekoliko bolj resnoben bo, te energije sedmice nekako vam niso pisane najbolj na kožo, torej morda se tudi vi ne boste počutili, kot da ste v svoji koži, nič ne de. Julij je tukaj zato, da prepoznavamo, kdo smo, kdo nismo, torej uporabite ta mesec, to energijo, zato prepoznavate, kaj ste prerasli. Kaj morda je še malo potrebno predelati? Kaj je tisto, kar zelo dobro znate? Kaj je tisto, kar morda še ne znate? Bodite nežni do sebe. Bodite profesor. Torej, katero učno gradivo si boste priskrbeli? Katere knjige? Katera predavanja? Kako si boste vzeli čas za svoj duhovni razvoj? Osebnostni razvoj? Kako boste pogledali vase in prepoznali določene vzorce, načine funkcioniranja, ki za vas niso dobri? Pri devetki vedno znova poudarjamo, tolikokrat zajamete tujo energijo in potem zaradi tega, ker ste sočutni, jih dobite po prstih. Kako se boste torej julija naučili prepoznavati, kaj je vaša energija, kaj je vaša lekcija, kaj je vaša karma, kaj je vaša zasluga in kaj ne? Ker ti veliko krat tako zelo zajemate, da vse zajamete in potem je vsega čist preveč. Torej, obeta se vam ena velika žehta, da po domače rečem, ena velika čistka v mesecu juliju. Pejte vase, kaj je tisto, kar vibrira z vami in kaj ne. In vse, kar ne vibrira z vami, dajte spuščati. Dajte prostor, dopustite energiji, da diha, dopustite ji, da se razvija, kajti tako se bodo avgusta pojavile nove možnosti. Tako, to je bil pregled od 1 do 9. Julij bo mesec, v katerem bomo vsi prepoznavali neke drugačne dinamike sami pri sebi in tudi že tale teden je tak čudovit uvod v to. Torej, že zdaj le 28.6. se bo neka potreba po temu, da se bolj skristaliziramo v tem, kdo smo in kdo nismo pojavila. Še pred prvim boste opazili, da si boste želeli odgovore nekoliko bolj goreče kot sicer. Ukvarjali se bomo z malo bolj življenjskimi vprašanji. Kdo sem? Zakaj sem? Rekla sem, kaj je moje poslanstvo? Kaj je moj namen? Kako ga lahko dosežem? Predvsem pa se bo sporedno pojavljalo vprašanje, ali sem pri tem korekten. Saj veste, kaj pravijo. Pot do pekla je tlakovana z najboljšimi nameni. Marsikaj se je v zgodovini dogajalo, slabega,
grozovitega z najboljšimi nameni. Mar se kdaj je tista oseba, pa ne bi se zdaj spuščala v negativno energijo in dejala primerov, ampak mar se kdaj za vsem tem je stala oseba, ki je verjela, da dela pravilno, ali pa nauk, ali pa gibanje, se ni važno. Torej, kdaj v življenju menimo, da delamo prav in da zavolje tega, ker delamo prav, lahko počnemo slabo? Ali sploh kdaj to lahko? Ali sploh kdaj je škodoželjnost lahko upravičena? In pravzaprav, ali smo res mi tisti, ki lahko to sodimo? Ker ti v veliki sliki življenja, poglejte, če to rečemo, da je velika slika življenja, vidimo mehurčke različnih barv, ki se premikajo. In recimo, da nam pa rumena ni všeč. In zdaj bi rumeno kar zradirali. Ampak rumena pa mogoče simbolizira sonce. In je pravzaprav vir življenja. In pravzaprav se kregamo samim življenjem in zatiramo življenje, ki je sveto. Banalen primer, vem, ampak verjamem, da razumete, kaj hočem povedati. Pravzaprav nismo mi tisti, ki lahko sodimo, ker ne vemo, kaj vse je v ozadju in tudi ne vemo, kaj vse je v ospredju, kaj vse še prihaja. Kar pa lahko naredimo, pa je to, da dvigujemo svojo lastno vibracijo. Da smo v svoji energiji čisti, da se trudimo biti najbolj korektni, kot znamo, spoštljivi, da se učimo, da priznamo, da ga kdaj tudi kaj pobiksamo, tako kot mi vsi, da se trudimo biti danes boljša oseba, kot smo bili včeraj. Da se trudimo biti tista sprememba v svetu, ki jo hočemo videti. In to verjamem, da se marsikomu zdijo samo zlajenanje fraze. Pa niso. Svet smo mi vsi in mi vsi smo odgovorni za svet. In mi vsi lahko vsak dan naredimo nekaj dobrega, ali pa vsak dan ful jamramo, pa ful opravljamo, pa ful se sami seb smilimo, pa ful se jezimo, pa ful se razburjamo, pa ful upijamo lahko na ljudi, ki grejo mimo nas. Marsikaj lahko počnemo vsak dan in marsikakšno energijo tudi srečamo vsak dan. V enem dnevu lahko srečate najbolj prijazne, sladke, tople ljudi, lahko pa naletite na nekoga, ki je sile zagrenjen in bo v svoj gnev izlil na vas in na svojo okolico. Že samo, če greste po Čopovi v Ljubljani, recimo, se to lahko zgodi. Julija nas bo energija meseca opominjala na to, da samo mi izbiramo, kdo smo. Ne zgodovina, ne naše okolje, ne strahovi, ampak mi. Mi izbiramo, ali bomo v dani situaciji korektni, pošteni ali ne. Mi izbiramo, s kakšno vestjo bomo šli spati. In jaz verjamem, da včasih, ko naredimo kaj narobe, ali pa ko smo žleht, najdemo neko opravičilo, neko utemeljitev, da se drugi so tudi takšni, ali pa še slabši, pa drugi so začeli, pa tako naprej. Ampak v resnici nič od tega ni važno. Važno je, na kateri nivo se spustite ali pa ne. In res je, da včasih se v komunikaciji potrebno spustiti na nižji nivo. Če govorite z otrokom, sigurno se ne boste pogovarjali v nekih učenih izrazih. Če govorite z nekom, ki je sila čustveno nezrel, je včasih podobno. Je potrebno komunikacijo spustiti, da nas bo ta oseba razumela. Ampak je pa velika razlika, ali mi spustimo komunikacijo, ali spustimo sebe na nivo, ki je pravzaprav mnogo nižji od nas. In julija letošnjega leta bodo določene osebe, ki so nam blizu, nas presenetile na način, da bo ravno to postavljeno na preizkušnjo. Ali boste sebe znižali, ali boste ohranili svoj nivo. Torej, dragi moji, ne se zdaj bati svojih bližnjih, ne zdaj biti... Mesec julij ne bo slab. Mesec julij nam bo pomagal prepoznavati naše lastne vrednote, naše prioritete, naše poslanstvo, naš namen na tej zemljici, način, kako zelo se povezujemo med sabi, predvsem, kot sem rekla na začetku, simbolizira tudi naravo. Torej, še enkrat bom rekla, pazite, kaj dajete v svoje telo, vzemite si dovolj miru in časa zase, posvetite po kakšni dobri knjigi, udeležite se kakšne delavnice, prisluhnite kakšnemu predavanju. Naj bo mesec julij resnično mesec učenja, kako ste lahko boljši v temu, kdor ste. Kako ste lahko bolj vi, kako lahko bolj svobodno dihate v temu, kdor ste. Tale teden bo odprl vrata mesecu juliju, torej, kdo ste? Jaz se vas veselim v moji družbi že takoj naslednji teden. Do takrat pa vam želim lep večer. Pa, pa!